Kaartjica. En je pozabil stružnico pržgano. Nika? Eni se že kopajo. Ja, ja, tudi najem boh malo poven. Evo ga, evo ga. A uživaš? Zgleda, da ja. Ura je 5 popoldne. Sva pred Kinabalu parkom in v tejle kočurici tlele bova prenočila. A je tako, Nika? A boš frderbal, a? Ja, tole imaš tlele edin, še to boš uničil zdaj. Lej ga. Ja, daj pustno, poglej ga, lej ga. Na, evo, si že utrgal. Pust se malo počo. Ja, pust mi prste. Pust. Au. Ptičja gripa. Ja. He? Kako ti je mire? Kako mi je mire? He? Pej, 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 grem, pej. Cameron Highland. Plantaže čaja, tamle pa obiralci živijo v tistele hišče. No, takole pa Janez skače na dopustu. Kitajci so z džungle prnoreli. Zdaj se pa oblečeni kopajo.
Mika, kva je za fruštak? To pa je druga strana otoka. Nika je šla v šoping. Drugače pa tole nakupovalni center Orchard Road. Ja, kar veliko ljudi, kljub temu, da gre malo dež.